Dame in gospodje, reporter Milan, sem ponovno na sledi resnice. Ena od bolj vročih tem debate v našem mestu te dni je zagotovo sploh za tiste, ki gredo v službo zjutraj in iz službe iz samega mestnega jedra, ta, da ne delujejo semafori pri Telekomu v Mariboru, kjer semafori naj ne bi delovali še kar nekaj časa. No, ta trenutek stojim prav tukaj, v tem križišču, kjer je velika, velika gneča in z mano je predstavnik Mariborske prometne direkcije, gospod Vili Železnik. Dobar dan, gospod Železnik. Ja, lepo zdrav. Ja, dober dan, torej, poglejte, velika gneča je, ti semafori pa ne delajo že par dni in pa je še ne bojo tako hitro, ali to drži? Glejte, krmilni sistem je šel in to do te mere, da je treba, da ga več ne moramo popraviti in pač bo malo trajalo. Ker krmilni sistem je glavna stvar, ne, pri semaforih. Ampak tu bi nekaj morali rešiti, to je en od glavnih križišč v našem mestu. Glavno križišče pa tudi glavni krmilni je crkno, ne. Po domače povejano, tako da moramo zdaj počakati, da to rešimo. No, kako dolgo moramo čakati, ker tu vseeno, gledaj ga, kak neča ta je. Ta krmilni je se pokvaril do te mere, da ga ni moč popraviti, ne, tako da treba novo naročiti, to pa tudi traja nekaj cajta. Ja, ampak vseeno, gospod Samo. Železnik. Samo. Ja, izvolite. Ja, kaj imate tu? Je tu se z gospodom Železnikom, glede tega križišča. Tu šef križišča. Za promet Maribor v bistvu. Kaj si ti nor malo? Kaj si nor ti malo? Kaj je z vami, gospod? Kaj narobe? Kaj si ti blesal, kaj? Jaz sem danes peš, veš, kaj sem danes peš, ker sem včeraj z avtom bil, pa sem tu pri totem džami tu čako 25 minut, da sem prišel na toto cesto. Obrniti se pa tudi ne moreš, ker nikam vse je bilo zabasano. Danes sem rekel, grem peš, zdaj pa prek ceste, že 8 minut ne morem. Ker se je policaj sončne špegle gor nabil, pa ne vidi nič. Pa samo ravno spušča. Kaj si blesal ti? Ne, ampak moram vam povedati, da je krmilni sistem se pokvaril, pa ga ne... No. Krmilni sistem tu pri semaforih je crkno... Kaj te mene to zanima, jaz te snilo plačam na tehničem, kaj si ti bolana, kaj si pohaj krmilni sistem? Kaj me te briga, to? To je glavna stvar pri semaforih. Kaj glavna, te pa naredi kružišče. Je to bi tudi bila možno, samo nimamo teh montažnih elementov. Prosim, gospod Železnik. Nimamo elementov montažnih. A gospod, zakaj si zdaj slačite jakno vi? Ne, primi jakno mi. Je pa no, zakaj, kaj vam je vroče, malo je toplo? Pol mi bo. Zakaj pa? Ja, ker veš, da ga bom razbil zdaj, koliko. Jo pa dajte nehajte, no pustite. Bomba, kaj si ti hakni? Dobro, samo malo, zdaj jaz nisem. Gdje se umiri. Pa kak nimate elementov, 2-12 smo, kakih elementov? To te plastike, kaj si ti noral, za one prote projekte, to te inštalacije pa toliko nagiriti, kažejo po 200 euro, to pa imate. Na vsakem križišču. Kaj ste vi blesavi, a kaj ste? Te pa vzamite tamo totih, butlo. Tisto je EPK, tisto ja, drugo. Pa tu naredi EPK, da mi lahko vozili, kaj je bolj važno? EPK ali to, da jaz stojim tu, pa nikam ne pridem. Pa storilnost ne manjša pa vse skup. E dobro, zdaj... Ek se obrniti. Pa nehajte, samo no. Malo, no, pa zdaj vi zdaj neki, vse ste neki det, malo treba siliti, neko det, prednost. Zdaj bom ti zdaj, jaz bom zdaj silo, jaz pa dobro, čakajte, ne, ne, pa puste mene, zdaj si miro. Miro, no, krmilni sistem je črtno. Tu je malo šlo vse skupaj pod kontrole, da se šlepo zabite, resnica ni plenica, pa vendar mar si komu smrdi.